Mi Slovenije, leta 2009 je Tina Petelin. Jaz bi se seveda rad zahvalil tudi vsem ostalim tekmovalkam. Ja, imam rada nove izzive, tako da nisem nič razočarana ali pa karkoli. Priča sem tekmovanju, da je bilo realno v bistvu izbrana mis, da ni bilo nobene kuhinje, ker ni bilo časa za to, kaj šle, da smo imeli punce čas se pripraviti na to tekmovanje, ker ga ni bilo. Dva dni ni bilo časa. Se vam je odvalil kamen srca? Pa na nek način še ne, evo pravim, čakam še odzive medijske, jutro bom mogoče malo več kaj o tem povedal. Slovenija bo imela predstavnosti na svetovnem in Tina ima velike možnosti, da pride v najmanj top 10. To sem čist siguren. Ste en izmed članov komisije. Koliko vas je bilo tistih, ki ste rekli, zdaj je pa res čas, da izberemo eno novo mesto, da začnemo novo pot? Tako je, mene je na sam izbor povabila Sanja Groha, nekdanja Miss Slovenije. Njenemu povabilu sem se seveda odzval, ker se mi zdi prav, da imamo tudi Slovenci novo mis, že skrajni čas je, ne glede na politično in gospodarsko situacijo v Sloveniji. Pač mislico smo izbirali štirje v komisiji, gledali pa pozitivna stvar bila ta, da dejansko punc nismo poznali sprej in da smo gledali dejansko objektivno na stvar, se pravi, katera punca lahko v tujini nekaj doseže. Kakšna mora biti mis? Mora biti predvsem lušna v tem kontekstu, inteligentna, reprezentativna za našo državo, kar pomeni, da obvlada tekoče tudi kakšen tuj jezik. Predvsem pa smo gledali na to, katere izmed vseh misic ima najboljši CV v tem kontekstu. Se pravi, Tina je delala v tujini kot manekenka, je kar nekaj delala, spravi, da ima izkušnje, ve, kaj se dogaja v tujini, ve, da manekenstvo je težek kruh, da to pač ni neko delo, ker si samo lep, ampak moraš dejansko garati.